Zaščitni znak skupine Rolling Stones je eden najbolj prepoznavnih simbolov sodobne pop kulture. Ikonično obliko jezika in ustnic pa so se Stonesi prepoznali tudi v tele osupljivi fotografiji. Fotografa 24ur.com Mira Majcna. Naš sodelavec, sicer tudi izkušen pilot, jo je posnel med preletom Blejskega jezera. Fotografijo so Rollingi danes med drugim objavili na svojem uradnem Facebook profilu, ki mu sledi dobrih 17 milijonov oboževalcev po vsem svetu. Zraven so sloviti rockerji še pripisali. Vas tale prizor na kaj spominja? Je pa našo ravno pravi kot. Boj, da ga je iskal več časa, da bi lahko prav fotografiral in objavil, tako da se mu je nasmehnila sreča. Ne, vse čestitke. Sreča mu je pokazala jezik. Ja. Tako, pa tako. Ampak na enem zogu je pa malo tkaj res. Ne. Blejski otok. To se da porihtati.